Draga Jurovčarka, Jurovčare, lepo pozdravljene gnas na ploce, gnas na našem lepem občinskem prazniku. Moram se v svojem imeni, pa tudi v imeni našega drobentača, lepo zahvaliti, ker ste vsi prišli na najino godovno. Tako še enkrat hvala lepa, bomo se midva tudi odložila, pa prišanke kaj kupila. Vseeno pa vas lepo vabim, pred kak se prireditev tudi začne, kar še se malo zavrtite. Pri šankih kaj spijete in na konci se vseglih radi pa lepo mote. Tako lepo vabljeni, ko se malo zavrtite. Thank you.
Družba pa delujemo z eno poskočno slakovo polko, meni niso bogati. Meni niso bogati, to denarja nič ni. Meni niso imenitno, saj še stiše mar mi. Meni je za roke tvoje, meni je za tvoje oči, meni je za tvoje srce, ki ga ljubil v sebi. Za vse druga nič mi ni, ne verjeni nič mi ni, dale moja, dale moja, moja nasidi. Pozdravljeni na 29. prazniku naše občine. 29 let že praznuje naša občina in danes v nedeljo na Jurjevo smo že bili pri slovesni sveti maši ob našem 29. prazniku. V teh dneh se je že zvrstilo kar nekaj prireditev, danes pa tako kot vsako leto, že 29. leto po vrsti, glavno tukaj na trgu. Preden začnemo, vas lepo prosim, da vsi, ki stojite tukaj na moji levi strani pred Teksasom, da stopite čim bolj nazaj. Lepo prosim, stopite čim bolj nazaj, kajti v programu, ki bo sledil, se bodo zvrstile tudi različne točke, glasbene, twirling, folklora, pa da vam ne bo kaka palica twirling kluba padla na glavo.
Torej, lepo prosim, vsi, ki stojite na levi strani, prosim, če stopite kakšen meter, dva nazaj, pa tisti, ki ste pred mano, prosim, če stopite malo nazaj. Danes so nas že pozdravili zjutraj med 8. in 10. mašo, godba na pihala domača, torej godba na pihala Svet Jure v Ščavnici in razveselila tiste obiskovalce, ki so bili pri jutranji maši pa med 10. mašo. Potem pritrkovalci so farni cerkvi že opravili pritrkovanje in tako danes torej slovesno pozdravili Jurjevo 2023. Za mano so Slovenije goriški muzikantje, katere bomo danes še slišali in lahko se boste tudi zavrteli ob lepi njihovi glasbi. Za uvod v praznovanje, ki ga pričenjamo tukaj na trgu ob 11:30, pa bodo jurjoški nabijači, ki stojijo ob cerkvi z salvami naznanili uradno praznovanje 29. praznika tukaj na trgu Videm. Torej malo primite otroke, povejte jim, da bo počilo. Torej, jurjoški nabijači ob 29. prazniku občine Sveti Jurij ob Ščavnici. Takole, jurjoški nabijači so dali uvod v letošnje praznovanje. Prav je, da je malo zaploskano. Upamo in želimo, da bomo take salve res slišali samo ob slovesnosti in da v naših krajih nikoli ne bo takole pokalo. Najprej pa bo nas pozdravil župan domače občine, gospod Andrej Vrzel, katerega prosim za kratek nagovor. En lep dober dan strani članov občinskega sveta, kako tudi v moje imenu. Dobrodošli in pozdravljeni na 29. prazniku Jurjevan, našem občinskem prazniku. Kjer smo bili pri meše, vemo, gospod gostujoči je lepo besedo obrna, v glavnem, bodmo si dobri, bodmo enotni in moram reči, odkar je novi občinski svet z županom nastopa službo, tega je 4 mesece, se tega držimo. Smo enotni in delamo tisto, za kar ste nas občani pooblastili s tem, ko ste nas izvolili. Veseli me, da ste v takem lepem številu se udeležili vseh prireditev in tudi danes, tako da bomo na primeren način obeležili naš občinski praznik. Veseli me tudi to, da so nam lovci, koliko vem, skuhali lovski bograč, da ne bomo lačni. Številni šanki ponujajo marsikaj, tako da lepo prosim, idite do šankov in se pogovorite in pogostite. Da ne bom predolg, upam, da bo drugo leto, ko bo občina praznovala 30 let obstoja, še boljše in še lepše, sploh, če bo tako vreme, kot je danes. Hvala lepa in čestitke vsem ob praznovanju občinskega praznika in vse dobro. Hvala lepa. Hvala lepa. Kadar se praznuje, se tudi družimo. In zato so nam naša domača številna društva res pripravila obilo stojnic, kjer ponujajo naše domače izdelke, večina društev, katere bom naštela v nadaljevanju, pa tudi hrano in domačo, našo, ali sovjaško, ali ženiško, ali tam rožički vrh pijačo. V naših krajih pa že dugo vemo, kar raste najboljša vinska kapljica. V okviru 29. praznika naše občine pa so potekale tudi številne prireditve. Včeraj je potekal 8. blaguški tek,
ki je ena izmed mednarodnih športnih prireditev v naši občini, saj se Blagoškega teka udeležijo tekmovalci tako iz Avstrije, Madžarske, kot tudi Hrvaške. Tek pa šteje za pokal Koroško-Štajerskega pokala, torej tekmovanje, tako da so iz cele severovzhodne Slovenije bili tukaj tekmovalci. V okviru 18. Blagoškega teka pa smo opravili tudi tako imenovano tekmovanje žensk in moških za pokal občine Sveti Jurij v Ščavnici. Ja? V uvod v današnjo, preden pa začnemo s podelitvijo, pa bodo člani folklornega društva Sveti Jurij v Ščavnici na prizorišče prinesli zastave občine in zastave Republike Slovenije. Torej, na prizorišče prihajajo zastave občine in zastave naše domovine. In prav je, da v prazniku, tako kot je tudi občinski praznik, državni prazniki, zastave izobešimo tudi na svoje domove. Torej, pozdrav slovenski zastavi, občinski zastavi in evropski zastavi. Hvala folklornemu društvu Sveti Jurij v Ščavnici. Takole, kot sem že povedala, v okviru Blagoškega teka pa smo imeli tudi tekmovanje za najboljše tekačice občine in najboljše tekače občine Sveti Jurij v Ščavnici. Pa prosim, da se mi pridružijo. Potem pa bomo povedali, katera je prva, druga in tretja, oziroma kateri je prvi, drugi in tretji. Eva Brunčič, Lea Vohar in Sabina Gjörek. Torej, prosim, če se pridružijo na odru Sabina Gjörek, Lea Vohar in Eva Brunčič. Izmed moških pa se prosim naj pridružijo Darko Zorko, Eugen Šošterič in Jure Veberič. Na mesto Darka prihaja sin Nikola. No, ker so dekleta že zgoraj, bomo najprej podelili dekletom. Tretje mesto. Tretja, najboljša tekačica. Lani prva, letos tretja, Eva Brunčič. Drugo mesto si je pritekla in postala drugovrščena, druga najboljša tekačica, Lea Vohar. In zmagovalka 18. Blagoškega teka, občinska prvakinja, je Sabina Gjörek iz Drakovcev. Zdaj pa se takole postavite, prva v sredino, druga na levo, takole in tretja pa še slika za fotografe. Jure Veberič pa Eugen Šošterič. Jure Veberič, Eugen Šošterič. Tretje mesto si je pritekel Darko Zorko. Pokal bo prevzel sin Nikola. Nikola je pa tudi včeraj zmagal v otroškem teku. Tako da čestitke atiju in sino. Drugo mesto med fanti si je pritekel Eugen Šoštarič. In zmagovalec med moškimi 53, a ne, rezultat ni pravi, Jure Veberič. Takole, to so najboljši Jure na sredino. 8 meter nazaj proti Teksasu, pa nazaj na pločnik proti Korošakovim. Prosim, stopite nazaj takole, da bodo lahko zaplesali. Hvala lepa. Hvala lepa.
Malo tvoj, sano rost, se kar ne mine, vdahnem vase, te spet nocoj, vom po lavandi, soje med prsti, med vrhovi rjuh si ti, tvoji dotiki čakajo vrsti, vse je res kot mora bit, spet po plici rdeče krilo, tisto kot si ga nekoč, budi moja balerina, kot pred leti tisto noč, naj te petke barvina, bliže kveri dvignejo. Prvi september, vesel šole, po tisto vrezo najino. Da si vrnila med ciste svoj korak, kot bi vanilijo raztopila. Ponesla si piruete v zrak, von po lavandi, sojeno prsti, med vrhovi rjuh si ti, tvoji dotiki čakajo vrsti. Vse je res, kot mora bit, spet po plici rdeče krilo, tisto kot si ga nekoč. Budi moja balerina, kot pred leti tisto noč, naj te petke balerina.
razsvetliti tisto noč. Najte petke barbina, ti še kmeri dvignejo. Prvi september, blizu šole, po tisto brezo na jino. Spit oblici rdiče krilo, tisto kot cigane koč. Hvala lepa Twirling klubu Sveti Jure Obščavnici. Sedaj pa sledi po regionalni cesti, torej tukaj za mano na desni strani med Korošakovimi in tem prizoriščem, vožnja starodobnikov skozi trg Viden. Thank you.